Živim v manjšem bloku s 5 nadstropji in 23 stanovanji. Stanovalci smo se organizirali in nudimo pomoč vsem, ki to potrebujejo. Ker pa je eden od ukrepov za zajezitev in obvladovanje epidemije koronavirusa tudi obvezno razkuževanje več stanovanjskih stavb, smo se kaj hitro odločili, da bomo to počeli sami in na ta način privarčevali nekaj denarja, ki ga bomo raje prihranili za after corona piknik, seveda. Pomagala sem poiskati prostovoljce. Naredili smo razpored in evidenčni list za beleženje razkuževanja in sami razkužujemo 2x na dan. Ko pridem na vrsto, imam dela za približno 15 minut in sicer opremljena z razkužilom in pripomočki grem čez vse ograje, stikala, vrata, kljuke, domofon oziroma najbolj izpostavljene površine, ki se jih najpogosteje dotikamo. Ugotavljam, da je pozitivni stranski učinek korona krize pri nas zagotovo ta, da smo sosedi bolje povezani. Povej še ti, kako je pa na tvojem koncu? Se tudi pri vas čuti solidarnost in sosedska povezanost?